Dobro jutro. Upam, da me prepoznate. Še vedno sem Hana iz Lidlove tajnice in isto oseba, ki z vami telovadi že 2 meseca. Nisem ji odpeljala, vse je v redu z mano. Odločila sem se, da bom testirala eno frizuro v živo. Sicer tisti, ki ne veste, zakaj točno gre, v sredo sem imela prevzem Instagram profila Lidl Slovenija in tam sem testirala 3 frizure in 3 moje najljubše vaje in opazovala, ali vse te fitness fancy frizure to v resnici zdržijo, ali pač tiste punce, ki tako malo telovadijo, ne vem, naredijo samo 2 ponovitvi in potem so vse lepe. Tako da tole danes bo en test v živo za me, za mojo frizuro in v končni fazi tudi za tist trening, ki sem ga sestavila, ne? Videla sem, da ste pridno telovadili z Anžetom v ponedeljek pa včeraj, tako da upam, da ste pripravljeni še na trening z mano, ne? Imam pa še, preden začnemo, eno veselo pa eno manj veselo novico. Manj veselo je, začnimo lepko, da je v bistvu danes prav zadnji trening v živo z mano. Dobra novica je pa, da imate čisto vse treninge shranjene na spletu, na lidl.si, poševnica, vitalnica, tako da kadarkoli želite telovaditi, nimate izgovora. Tako da, evo, to je to. Začeli bomo z ogrevanjem, potem vam razložim vaje, ki nas čakajo danes in švicamo do konca. A ne? Kaj potrebujete, da ne pozabim? Sem si pripravila brisačko, vodo, timer imam jaz, blazino, lahko ste bosi, lahko ste v supergah, udobno oblečeni. Čaka nas pa, jaz sem jo kovarno poimenovala TNZ, trebuh noge zadnjica, to vsi poznate. Ne bo pa pač taka neka klasična, stara aerobika varianta. A smo, kar začnimo prav. Najprej se samo postavite, stisnete trebušne zadnjico in gremo z glavo gor in dol. Majčkeno grejemo vratni del hrbtenice. Zdaj kar tišina, ne, ker sem nehala s tem svojim uvodom. Še enkrat, dvakrat, pa gremo levo, desno. Jaz sem rada te 2 vaje poimenujem. Ta prva je da draga, ta druga je pa ne dragi. Tole. Super. Nadaljujemo skroženje z rameni nazaj, ampak bomo izmenično enkrat eno, enkrat drugo. Če kaj upam, potem si res želim, da ste od vseh teh naših srečanj in druženj odnesli vse kakšno simpatično vajo in jo komponirali vsak dan ali pa v nek svoj režim telovadni ali pa življenjski. Še vsako stran enkrat, dvakrat. Super. Nadaljujemo s pilates pred klonom. Glavo navznoter, naredimo grbico, se čisto počasi vretence za vretencem spustimo dol v predklon, nobenega hitenja. In čisto počasi v obratni smeri vrnemo nos gor. Ponovimo še 2krat. Čisto počasi, ker ne vem, kdaj ste ostali in kaj ste že pred vsem tem počeli, smo raje pol koraka nazaj kot pol koraka preveč naprej. Da se slučajno komu kaj ne pripeti. Ne vem, bil ta tretji. Bom rajše enega za rezervo. No, zaenkrat vidite, so te dve moje fikcije. Ste še živi. Stopimo široko, pa krožimo z boki. Mogoče tista ženska polovica mojih telovadk jutranjih razume, o čem govorim, kar se tiče teh naših pričesk in švicanja. Moškim najbolj šločen jasno, ali pa tudi ne, da ne bom koga vrgla v napačen koš.
kaj sem hotela povedati? Znači, po moje danes bože, da telo vadimo. Super. Spostaviš ravnotežni položaj na levi nogi. Desno koleno pokrčiš, stopalo odložiš približno v linijo kolen. Držiš položaj in počasi odpreš koleno in ga vrneš nazaj v sredino. Odpreš in vrneš. Poskusiš čim bolj stisniti zadnjico na desni polovički, se pravi na tej nogi, ki jo imate vi v zraku. Pa tudi to morate imeti stisneno, ne? Da lažje zdržujete ravnotežni položaj. Večkaj nagrajamo vse strukture okrog kolka. Pa še preverimo, če smo zboljšali kaj to naše ravnotežje, ne? Super, zamenjamo. Stisneš trebušne zadnjico, dvigneš nogo in gremo. Zdaj ne vem, kakšno je vreme pri vas, kak tule pri meni je tako nesimpatično oblačno, vsake tuk časa se vlije. In sem rekla, joj, da če bom še jaz celo v črnem, bo pa res cela žalost. Tako da, zaradi tega sem rekla, sem tekla še po eno majčko. Najbolj se bom spotila, ampak zgledam pa bolj živahno. Super. Spet zamenjamo noge. Zdaj, a se spomnite, ko smo običajno delali te zamahe, te bomo danes malo umirili in gremo samo v odmik noge in jo približamo stojni nogi. Bodite pozorni na stisnjene trebušne pa zadnico, ne da se ne odmaknete preveč v stran, ampak kontrolirate stojno nogo in hkrati rečem elegantno, lahko, odmaknete nogo, da odključite zadnico na tisti delujoči strani. Naredimo še tri. A vam je postalo malo toplo? Vsej malo, a ne da? Ja, pa zamenjamo. Če pa ne, lahko naredite me tako, kot sem jaz. Oblečete dve majici in potem vam zagotavljam, da vam bo vroče. Boste videli, na konc treninga me zanima, če boste tele dve fikci še obdržali, da najbolj bom imela take fleke pod pazdo, ampak vsej, to je čisto normalno za telovadbo. Super, smo ogreti, ste, a ne? Zdaj pa vi imate približno minutko pauze, jaz rabim eno dobro minutko, dve, da vam razložim vse vaje, potem pa štartamo skupaj, brez ustavljanja, ok? Tako, prva vaja, to že poznate, je počep z odmikom noge. In sicer stopite mečken širše, stisnete trebušne, se spustite v počep. Ko se vzravnate, hkrati dvignete nogo v stran. Se vrnete v počep in nogo v stran. Počep, nogo v stran, počep, nogo v stran. Ok, to bo šlo. Naslednja vaja je kombinacija. Vključevanja zadnjih stegenskih, zadnjice in trebušnih. Gre pa v bistvu za tehnico ali pa za lastovko, tako da postavite položaj na eni nogi, stisnete trebušne glave lepo podaljško trupa, se najprej nagnete v predklon in potem, ko se zravnate, nogo pogrečete gor, dlani odložite na stegno, tik nad kolenom, vdihnete in z izdihom sočasno z obema rokama močno pritisnete stegno navzdol, ampak ne pustiti, da se noga premakne, spravi. Vi se opirate z nogo navzgor, z dlani potiskate navzdol in boste zelo lepo začutili, kako se vam vključi vse mišice trupa. Potem se vrnete nazaj predklon in stisnete. Ponovimo na eno, naredimo najprej na eno nogo, ponovimo na drugo, tako da to ne rabim kazati. Na to nas čaka pa prehod na vse štiri. Takole. Dlani postavite pod linijo ramen, glavo lahko v podaljšku trupa, stisnete trebušne in potem za začetek najprej dvignete kolena čisto rahlo od tal. Nato odmaknete noge narazen, vrnete kolena nazaj in ponovite. Zdaj tako, če imate dovolj močen cel trup, pa če vam zapestja zdržijo, poskusite tekom cele vaje držite ta osnovni položaj in potem samo odmikate kolena navzven. V primeru, da imate mečken težav, lahko to rešite tako, da dvignete, odprete, vrnete nazaj in odložite kolena na tla. In ponovno, ne? Dvignete, odprete, vrnete nazaj, odložite.
Če bo pa šlo, pa vaš čas oziroma čim dlje držite z mano, kolena dvignjena od podlage. Naslednja vaja, vstajamo na vseh štirih, tako je dosti klasična za zadnico, ampak boste videli, ker smo že vse prej naredili, se bo kar poznalo. Sprav je enaka začetna pozicija. Stegneš nogo, stisneš trebušne, počasi dvigneš in spustiš proti tlom. Počasi dvigneš, spustiš proti tlom. Če vam bo slučajno pretežko, lahko nogo tudi pokrčite in samo s pokrčeno nogo nadaljujete. Tako da imamo rešitve za vse. To na levo stran, ponovimo na desno stran. Potem se pa obrnemo. Imamo kombinacijo vaje za zadnje stegenske mišice, za stabilizacijo trupa in hkrati še za trebušne mišice. To, da delajo tudi roke pa hrbet, je pa pač gratis, ne? Markeca. Se pravi, najprej dvignete bok v zrak in koleno povlečete čim bliže proti prsi. Nogo odložiš, spustiš bok, dvigneš in povlečeš koleno k sebi. In izmerično nadaljuješ. Tukaj bodo še najšem na to pozorni, ne, da vam rame ne uidejo preveč naprej. Najte lepo odprt prsni koš, pa korakamo, ne? In še zadnja vaja. Seveda, ne moram čisto pozabiti na TNZ, ne? Na trebušne, če se vaja poimenovala TNZ. Iz tega položaja na vseh štirih se uležemo na hrbet, stegnemo noge v zrak in naredimo dvakrat križ-kraš, se pravi, nogo prekrižaš, nogo prekrižaš, nato odmakneš noge narazen in se dvakrat dvigneš v sredino, ok? Prej prekrižaš, prekrižaš, odmakneš, dvakrat sredina. Tukaj boste lepo začutili tudi notranje stegenske mišice, tudi ena taka klasična ženska, če rečemo temu problem cona. Tako da se mi zdi, da sem zelo lepo zajela čisto vse, kar danes rabimo. Zdaj pa dovolj govorenja, blazinca, voda in kar štartamo. A ja, še to, da ne pozabim. Danes sem se odločila za mečkaj manj divjo varianto. Delali bomo 45 sekund, 15 sekund počivamo, oziroma ta počitek blazno hitro mine, ker moramo tako ali tako zamenjati vajen položaj, jaz vam bom pa še vmes razlagala. Zdaj, kar začnimo. Se spomnite, počep, odmik noge. Počep, odmik noge. Ni treba hiteti, bolj mi je pomembno, da delate pravilno, zbrano, da poskuste čim bolj začutiti mišice, ki so vključene v vajo. Če ima kdo doma kako utež miška, jo lahko prime, lahko stegnete tudi roke v zrak, tako da obstaja res ogromno variant, kako si vajo olajšate ali pa utežite in upam, da so vas z Anžetom teh v teh dveh mesecih malo naučila tudi razmišljati v smislu, da se da morske narediti doma. Evo, jaz bom še enega, malo goljufam. Super, malo stresemo noge, potem nas čaka pa predklon, pa potisk dlani v stegno. Prav? In se kar prtamo. Predklon, zravnaš, potisneš dlani v stegno. Pustiš, predklon, zravnaš, potisk. Včasih zbrano, kontroliramo, ker je vključenih zelo velik stvari, od ravnotežja do moči. Še jaz se moram zbrati, končno zmanjka malo besed. Predklon in potisk, aktivacija trebušnih. Imamo še dobrih 5 sekund. Super. Streseš, zamenjaš nogo, se v bistvu lahko kar pripravimo, ker teh 15 sekund odmora je včasih kar čist prekratkih. Ampak zdaj smo še spočiti. Prvi krok je še v redu. Predklon. Ravnotežje. Tako. No,
trening mi tako blazno divji. Ta moja dva čopka oziroma pikci še stojite na svojem mestu. Lahko spodaj v komentar napišete, kaj menite, ali bo zdržalo to do konca treninga, ali bom končala z neko blazno smešno frizuro. Imamo čas še za eno ponovitev? Evo, super. Gremo zdaj kar na vse štiri. Da vas še enkrat opomnim, se pravi dlani pod linijo ramen, glavo lepo podajaš kot trupa, stisneš trebušne, dvigneš kolena gor, držiš, odmakneš kolena, vrneš nazaj. Poskusi zraven normalno dihati, ne zadržavati diha, 45 sekund je malo preveč, razen če trenirate za apnejo. Kot sem prej rekla, če vam je pretežko, odložiš kolena, lahko tudi streseš dlani, da sprostiš zapestja, ponovno dvigneš, še eno ponovitev, dve, kolikor zmoreš in nadaljuješ. Imamo še 7 sekund. Super. Odložiš kolena, streseš zapestja, lahko tudi majčkeno sprostiš. Položaj v otroka, se nadihaš, ponovno se vrnemo v ta izhodiščni položaj na vseh štirih, stegneš nogo, ne bo čim bolj pravo podna na telo, časi dvigneš, kontrolirano spustiš. Ne pusti, da vam noga pade dol. Vi nadzirate gib in vas mora noga obogati. Prav. Počasi. Stisnene trebušne. Pa sem prej rekla, če slučajno kdo prislišal, ali pa se nam je pridružil kasneje, lahko nogo tudi rahlo upognete, pa celo naredite kot v kolenu 90 stopin, če je pretežko. Drugač pa kar nadaljujte z mano. Se veste, poletje bo, ne? Kdaj točno, ne vemo. Super. V bistvu ne, vemo kdaj. Se bo poletje začelo bolje vprašanje. Če bomo šli na morje. Ampak mi telovadimo za zdravo, ne, za življenje. Lepota je pozdraven za gratis. Se raj zamenjamo, stisneš trebušne. Tlej ne kontrolirati, kaj se dogaja z nogo, ker potem porušite to osnovno pozicijo. Ne bo pa noga res čim bolj pravokotna. Prvo se vam bom še tako lagodala. Pravi tako, dvigneš, počasi spustiš dol. Ne se naslonit na ta bok, ne da ga porušite, ampak poskusite čim bolj ohranjati to osnovno pozicijo na vseh štirih. Imamo še 10 sekund, počasi. Moje zadnjične mišice se oglašajo. Ne, kaj, Hana, ni malo prezgodaj? Ni, ne. Ok, super. Ste redi za naprej? Imamo še 10 sekund, da se nadihamo. Ja, nad se ne bom nadihala. Kar obrnem. Dvig boka, pa pritek kolena bliže k prsim. Smo. Dvigneš, povlečeš koleno k sebi. Odložiš, spustiš. Dvigneš, povlečeš k sebi. Če je vam slučajno pretežko, lahko vsakič odloži zadnjico in potem nadaljuje. Tisti, ki ste pa res pridno telovadar zdaj dva meseca, pa sploh ne dvomim, da tega le ne bi zmogli. Da sem malo roke boljo. To včeri sklece na švec trenirala. Evo, super, odložimo. In še zadnja vaja, se pravi, dva kračkarice, odmaknemo noge in dva dviga trupa. Jaz si bom sam blazino takole spodbila, kar je mečken tanko. Evo, se pravi, dvigneš noge in greš križ, kraš, dvakrat dvig, križ, kraš, dvakrat dvig, križ, kraš, dvakrat dvig. Poskusite imeti kolena čim bolj iztegnjena.
imate špičke narejene. Dobro, lahko imate tudi noge tako, če vam paše. Ampak zgleda bistveno bolj elegantno. Pa hkrati noga predstavlja daljšo ročico, pa še malinko sleže. Aj, sem pozabila dva dviga. Spet preveč kožim. Ampak ne moram si pomagati, se mi zdi, da vam moram še kje vmes povedati, kar bi vam prav prišlo. Jaz bom kar še pauzo naredila. Še enega. Super. Noč, postanemo. A vam dar minutko odmora? Ja, dejmo. Minutko odmora. Zabravi, deh je 45 sekund, bo lepo odpiskalo. Lahko tečemo vmes. Lahko korakate. Lahko tečete v kuhno na kozarček vode. Lahko se obrišete, če ste se urosili, kot pravi naš žele. Ta izraz mi je rešil sed, zato sem ga kar posvojila. Zdaj bom tole sam natiho dala, da me bo zdaj še enkrat piskala. Naredimo vmes še par tekov, potem pa brez pauze ponovimo vse. A prav? Fikce malo poskakujeta. Evo le. Zdaj pa še 10 sekund in ponovimo vse od začetka. Ste pripravljeni? Smo, ne? Počep pa odmik noge. Pihip. Gremo. Počep. Odmakneš. Počep. Odmakneš. Če mi zdi, da to drugo serijo je vedno mečken lažje, zaradi tega, ker že veste, kaj vas čaka, pa se lažje skoncentrirate na samo vajo, ne da tako razmišljate vnaprej, kaj bo sledilo. Pa gib že poznate, tako da lahko ali mečken pohitrite, ali pa lepo nadaljujete z mojim tempom, ali pa s svojim, tako kot vam paše. Imamo še 5 sekund. In potem nas čaka predklon na eni nogi plus potisk dlani v stegna. Evo, si lahko čas moj popravim te moje pajkice. Pa brez izgovorov nadaljujemo. Gremo. Predklon. Potisneš dlani v stegna. Pa vam gre. Joj, da ne bom pozabila. Moram pozdraviti tri moje najbolj zveste telovatke. Kot sem že danes omenila, Evo, Ulo pa Mijo, so stare 2 pa 4 leta. Tako da, če one lahko, tem verjamem, da tudi vsi bi zmorete. Pa seveda pozdravljam tudi vse vas, ki pridno telovatite. Da telovat bo ni nikoli, niti prekmalo, niti prepozno. Smo? Druga noga. Očitno te dve fikce dobro delujete na mene. A to je kriva barva majčke, da malo ne gre. A vam gre ta vaja? A imate težave z ravnotežjem? Če slučajno komu ta stoja pa predklon predstavljata prevelik izziv, ta trenutek lahko to nogo odloži, gre samo v predklon, potem dvigne in nadaljuje. Lahko se tudi ob strani držite za kakšen stol. Predvsem pa morate začeti res potem vaditi. Ta čisto osnovne položaje za ravnotežje, ker ga večkrat potrebujemo, kot si sploh mislimo. Evo. Zdaj gremo na vse 4. Ta je kar ena mojih ljubših. Ti mi zdi, da tako celo telo kompleksno zaobjame in da v eni vaji narediš ogromno stvari. Stisneš trebušne, kolena gor, odmakneš, vrneš. Odmakneš, vrneš. Počasi. Noč ne treba hiteti. Če imate slučajno doma tako to okroglo elastiko za zadnico,
so trenutno zelo popularne, lahko uporabite še tisto, da dodate še eno tako piko na i. Ampak v resnici tudi tale, če jo delate lepo zbrano, čist korektno. Imamo še 7 sekund. Super. Sprostiš dlani, ker se vrnemo nazaj v isto pozicijo in dvigujemo nogo v stran. Če vas slučajno bolijo kolena, si lahko vzamete kakšno blazino, pokleknete na njo ali pa si zvijete to malenkost bolj. Ker nima smisla, da vas bolijo tiste stvari, ki niso vključene v vajo. Mi hočemo, da malo začutimo mišice, ne kosti. Tudi pri tej vaji bi lahko uporabili kako elastiko, če bi želeli. Pa meni iskreno je moja noga čist dovolj težka. Imamo še dobrih 10 sekund, tako da tudi če je težko, malo stisnem zobe. Zdaj, če ste res pozorni, pri tej vaji poleg zadnjice zelo lepo začutite tudi poševne trebušne mišice. Pa zelo veliko ljudi jih začuti, tako da ne boste rekli, da imam jaz prebujno domišljijo. Evo, gremo kar. Čekajte, se bom tako obrnila. Stegneš nogo, počasi dvigneš, kontrolirano spustiš. Ves čas poskušaš ohraniti glavo in hrbtenico, ki bo v neutralni poziciji. Ni treba gledati, kaj se dogaja z nogo. Dobro, lahko enkrat preverite, ali pa dvakrat. Potem pa tako že veste, kje se vaše noge nahaja. Stiskate trebušne, popek rahlo proti hrbtenici. Grabijo mišice. Zdaj bom na koncu tega treninga zaužet. Še eno. Super. Pa gremo kar naslednjo pozicijo. Se spomnite, dvig bokov, pritek kolena bliže k prsim. Izmenično. To še zdržimo. Vdor, ta ura me kar preganja danes. Dvigneš, odložiš, dvigneš, oziroma odložite, če imate težave z močjo, drugoč pa samo mečke znižajte zadnico, da greste pomalo zaveta, da dvignemo zgor. Sprite prsni koš, pogled usmerjen kar naprej naravnost, da nam ne bo glava slučajno tako da nazaj dol visela. Še roke zraven. Stisnite zadnico na vrhu. Trebušne ves čas vključene. Jaz bom še eno. Evo. Zdaj počasi ležete na tla. Imamo še 5 sekund. Stegneš noge v zrak. In gremo. Križ, kraš. Dva dviga. Križ, kraš. Dva dviga. Križ, kraš. Dva dviga. Lahko roke odložite na tla, te v mestnem položaju. Lahko jih tudi stegnete za glavo. Mečkem težje. Dajmo še malo. Čutite tudi notranje stegenske, poleg trebušnih seveda. In smo! A si morate misliti, cel trening smo naredili dvakrat, zdaj pa tisti. Ker želite imeti boljše rezultate, dejte narediti še tole enkrat. Če imate čas, mogoče celo dvakrat, lahko vmes dodate še kako aerobno komponento, se pravi, na kakšne blage poskoke, levo, desno, tek na mestu, kaj še lahko delate, lahko se
brcate v zadnico, lahko delate dva bočna poskoka. Če slučaj nimate idej, najdete en kup teh različnih vaj na vseh teh videih, ki smo jih do zdaj objavili. Tako da, kaj vam ne rečem za konec? Prvi vrsti bi se vam iskreno rada zahvala vsem in vsakmo posebej, čeprav vas ne poznam, imam nekako kar občutek, da smo se malo povezali. Da bi se vam zahvalila, ker ste telovadili z mano, ker smo skupaj poskusili nekako vsej delno lažje prebroditi to obdobje, ki je za nami. In upam, da smo iz vse te situacije, ki je nastala, vsi prišli ven, vsej mečken močnejši, malo bolj utrjeni. Mogoče smo malo prerešetali svoje vrednote. Mogoče je kdo od vas spet vzljubil telovadbo. To mi meni iskreno največ pomenil. Mogoče zato, ker pač sem specializirala za to področje, drug ima najbolj kako drugo. Tako da še enkrat iskrena hvala, ker smo telovadili skupaj, ker ste vi imeli priložnost in ker sem jaz imela priložnost z vami deliti svoje izkušnje, znanje. Upam, da tudi malo pozitivne energije in nasmehov, ne glede na vreme. Tako da ja, res iskrena hvala. Mogoče bo še kdaj kakva priložnost, da se takole spet srečamo. Drugač pa mi še naprej pripravljamo mesečne programe za vas. Tako da redno spremljate lidl.si, vitalnica in boste čisto vsem obveščeni. Tako da še enkrat hvala, pa se vidimo. Čau!